Lepo zdrav še enkrat, spoštovani gledalke in gledalci. Stadion Matije Gubce je pripravljen na zadnjo tekmo drugega kola prve slovenske nogometne lige na obračun med Krškim in Olimpijo. Doslej sta se ti dve ekipi v prvi ligi pomerili 12-krat, 9 zmag za Olimpijo, 2 zmagi Krškega, 1 remi. V zadnjih dveh sezonah Olimpija na tekmah proti Krškemu ni izgubila, 7 zmag, 1 neodločen rezultat. Gremo za kakšno različico tega prostega strela se bodo odločili Krčani. Neposreden strel proti vratom in odlična obramba Aljaža Ivačiča. Nekaj prostora za Črnica. Boateng je v kazenskem prostoru. Dobro, Boateng in odlična obramba. Ena super podaja v prostor Črnic. Pa zdaj strel Saviča malce mimo vrat. Najboljši podajalec lanski. Opa, zdaj pa priložnost morda za Brkiča. Savič ima žogo. Stefan Savič. Savič zdaj strelja. Zalo kar dobro brani. Sulič. V kazenski prostor, dobro spet Zalokar, pa še enkrat Marko Zalokar. Daj poskus. Vsaj neodločen rezultat. Brkič podaja iz kota. V kazenskem prostoru Vombergar, mimo vrat. In srečanja v Krškem je konec. Krško Olimpija, nič proti nič. Ma ja, pa jaz bi rekel, da vedno je lepo igrati proti Olimpiji, kot je rekel že trener v garderobi, je rekel, ne se sprostimo, ne igramo za gušt, tako da evo, mislim, da smo pustili srce na igrišču danes in da smo zasluženo osvojili točko. Pa res je, se, če bi vam zdaj znal povedati odgovor, bi ga rešil že na igrišču. Mislim pa, da treba biti pošten in povedati, da danes fantje vsi skupaj z mano vred. Nismo bili pravi, mislim, da moramo biti na igrišču, da moramo pokazati, da si moramo več let posebej zadetek. Dostkrat sem že rekel, da je to na nek način hrana za napadalce. Po mojem mnenju mislim, da ne pokažemo prevelike želje, da bi ga radi dal. Mogoče meni ni izgledalo tako, ampak mislim, da moramo biti pošteni, da mogoče si tudi nismo zaslužili danes. Treba iti naprej. Te, ki smo tukaj, zbrani, moramo se boriti. Jutri je nov dan, vemo, da nas čaka nova tekma, treba analizirati, moramo se dobro pogovoriti in nič. Mislim, da moramo z našimi navijači skupaj, z ljudmi, ki so seveda borijo v tej Olimpiji, mislim, da moramo biti pozitivni in gledati naprej. Seveda pa moramo tudi delati stvari, ki so na igrišču zelo pomembne, da bomo zmagovali. Danes smo, hvala Bogu, tudi ostali brez zadetka. Zdaj, glede na to, da smo zadnje dve tekme dobili zadetek, danes je edina pozitivna točka ta, da nismo dobili zadetka.